Podjetja doskrat postopajo po načrtu, imamo izdelek, gremo z influencerji, dajmo v enem mesecu narediti boom, dajmo zaposliti ali pa najeti 10 influencerjev ali pa celo več in bomo prodrli na trg. V redu, načeloma je to čisto ok ideja. Meni se zdi bolje, da se podjetje poveže z enim ali pa z dvema influencerjema, da jih preudarno zbere, da ne gleda samo na njihov doseg, da gleda na njihovo namembnost, na njihovo vsebino in da ne se z njimi morda poglobi v produkt za več vlogov. Ne samo za en push, ki bo trajal en teden ali pa dva dni, pa je pol konc. Če bi bil jaz podjetje, bi fejst razmislil, koga bom naredil, koga bom zbral in potem bi rekel, ok, dajmo en orenk na črt narest, zato da bo vse skupaj izpadlo bolj neprisiljeno. Ker drugače ljudem je jasno, aha, danes ima David Orankar, dal električen skiro, jutri ga ima cool fotr, pol ga bom imela upsika, pa zdaj si to se zmišljujem, ampak pač tisti, ki mi prvi pridejo na pamet. In ljudje pa začne gre dodavljalo, stari, kva je zdaj to, ne? Če bi ga dal pa Davidu Orankarju, pa bi rekel, dajmo narediti plan za 3 mesece. Danes ga boš dobil, čez en teden se boš z njim v štacu napelati, ali boš šel pa ne vem, pa tam malo v vrtec, čez 2 tedna boste šli s familijo nekam, pa ga boš dal kufr in na ta način gradiš zgodbo. Dosežeš manj ljudi, ampak mislim, da si bolj učinkovit.